Ko gre za avtomobile, je strokovnih mnenj v vsaki prijateljski debati, kolikor hočemo. Mnogo jih temelji na predsodkih, ampak dolgoletnim načelom danes ne gre več slepo zaupati. Črno-belo ni niti pri servisnih posegih. Avtomobil je tako zelo kompleksen izdelek, da lahko celo oko in uho izkušenega soseda mehanika zatajita. Namreč, čeprav izkušnje večinoma zadostujejo, pa se v nekaterih primerih avtomobila ne da popraviti brez ničel in enk. In kdo ima več ničel in enk, tisti, ki je pri koritu ali tisti, ki se hrani vse posod, to je vprašanje današnje zgodbe. Naj današnjo zgodbo začne retorično vprašanje. Je storitev pooblaščenega serviserja dražja? Seveda, da je dražja. Sama storitev je dražja, prvo, zaradi najemnine diagnostičnega orodja, katero ni poceni. Potem je vzadaj kup standardov, zlatih pravil, za katere je treba skrbeti. Potrebno je skrbeti, kako vozilo vzamemo na servis. Od same zaščite, od izgleda mehanikov, potrebno je upoštevati standarde, se pravi v samem izgledu servisa. Imeti je potrebno orodja, da se vse to lahko upravlja, kar proizvajalec zahteva, se pravi neko specialno orodje, ki ga vsak serviser mora imeti v hiši, da je lahko pooblaščen serviser in tak seznam se dobi v samem začetku podpisa pogodbe in začetek pooblaščenega serviseranja. Seveda to stane. Istočasno je treba skrbeti za zalogo, treba je skrbeti za izobraževanje servisnih svetovalcev, mehaničnih delavcev, strokovnih tehničnih svetovalcev, tudi ta šolenja niso brezplačna in to vse stane, vse skupaj. Poleg tega je treba skrbeti za primerno zalogo nadomestnih delov, tudi to stane. Ne skačemo za vsako vozilo, ki pride na servis v trgovino, pa nazaj, pa v trgovino, pa nazaj. Dela se predpriprava rezervnih delov, se pravi, ko stranka pride na servis, naj bi načeloma za ta vozilo material bil na nekem vozičku, se vzame, se odpelje do vozila in se te zadeve zamenja. Vkolikor se ugotovijo dodatne nepravilnosti, se upravi video check vozila, stranki pošljemo video, da lahko naknadno potrdi ugotovljene napake, potrdi zadevo in jih potem seveda zamenjamo, če se stranka s tem strinja. Vsi nudimo garancijo na rezervne dele, moramo eno leto garancije nuditi, ne nudijo pa vsi tudi garancije oziroma jamstvo na upravljeno delo. Pooblaščeni servisi poleg garancije na ugrajene dele nudijo tudi garancijo na to, kar so naredili. Vedno je v zadi vse skupaj zabeleženo na računalniško v sistemu, tako da vedno vemo, kaj je bilo narejeno. A ne? Poleg teh zalog in vsega je treba poleg plačevati še takse za uničenje odvoz olja, uničenje pneumatik in tako naprej in kupenih državnih davščin. Dražje storitev sicer pogosto vključuje tudi jamstvo, pa recimo tudi asistenco v primeru težav, vsekakor že to učinkovito zniža razliko v cenovni primerjavi. In to celo pri tistih strankah, ki ne želijo zapravljati za ustrezno barvo jakne serviserja, ter jim nasploh ni mar za okolje, pravice zaposlenih in pa za standarde proizvajalca avtov. Ampak na snemanje tokratnega intervjuja smo se naučili predvsem to, da so razlike v servisih v tem, katero diagnostično orodje, katero programsko opremo uporablja serviser. Če prav razumem, tukaj govorimo o tem, kdo ima več podatkov. A prav razumem? Pravilno. Proizvajalec vozila ima največ znanja in podatkov v delovanju njihovih produktov. Tudi nepooblaščeni serviseri najdejo napako, primer nekega senzorja. Oni senzor lahko zamenjajo, mogoče senzor za polavtonomno vožnjo danes, se zgodi nesreča, oni senzor zamenjajo, ne morejo ga pa inštalirati oziroma kalibrirati s samim računalnikom vozila. In v takem primeru je ponovno potreben obisk pooblaščenega serviserja, kjer se ta zadeva s tem diagnostičnim orodjem lahko dokonča. Zakaj pa je to tako zelo ključnega pomena? Če mi nastavitev zgrešimo za pol milimetra, se na razdalji 100 metrov to pozna ogromno, ne? In v tem primeru, če se ne naredi nastavitev tega radarja, seveda ta asistenčen primer ne deluje pravilno in posledično nam lahko povzroča težave med samo vožnjo. Se pravi, da bo avtomobil mogoče zaznal? Zaznal nasproti vozičev vozilo in bo zaznal, da prihaja do trka in bo avto avtomatsko zabremzal. Skozi leta množične rabe se avtomobilski proizvajalci stalno učijo, katere inženirske rešitve so se izkazale kot osko grlo oziroma kateri sestavni deli se pogosteje kvarijo ter tako vplivajo na kakovost avta, predvsem pa na varnost. In vloga pooblaščenih servisov je tudi stalno izboljševanje naše nakupa.
neodvisni serviserji ne morejo odkriti akcije poklica. Se pravi, to je ta rdeča lučka. To je ta rdeča lučka. Se pravi, tukaj gre za vijak trikotnega vodila. To je vijaki na podvozju, katere je potrebno zamenjati. To je varnostna akcija. Mi stranko pokličemo trikrat, jo povabimo na servis in pričakujemo, da se bo stranka odzvala. Žal pa določene stranke naših povabil ne jemljajo resno in do teh popravil ne prihaja. Zakaj pa ne jemljajo resno? Če mogoče se bojijo obiska uradnega servisa, mogoče mislijo, da je to povezano s stroški, ampak v tem primeru, ko gre za varnostno akcijo poklica, je brezplačno, ne? Je popravilo brezplačno, tako je. Če recimo stranka ne pride, kaj to pomeni v bistvu? Tukaj mogoče edino urodje bi bilo, če bi na tehničnem pregledu, se pravi te varnostne akcije, bile zabeležene tako, da bi bilo vozilo odstranjeno s prometa. Ampak tega zaenkrat v Sloveniji še ni. Kdaj bo, če bo, je res težko napovedovati. Je pa dejstvo, da se to tiče varnosti vseh nas udeležencev v prometu in bi bil tak skrajen ukrep stališče naše družbe skoraj da upravičen. Ampak sej v poklici so tako ali tako brezplačni. Lastniku avta se na takšnem brezplačnem posegu res ni treba ničesar obvezati. Bosta pa takrat štela izkušnja in pa pogovor. Dobri pooblaščeni servisi se te prilike dobro zavedajo in jo tudi s pridom izkoristijo. Tudi mi zdaj izkoriščamo priliko in vas vabimo, da se naročite na naš kanal. Obvezujemo se, da vas bomo redno oskrbovali s takšnimi avtomobilnostnimi zgodbami. Se veste, gumb naroči, pa zvonček poleg njega.